Gospa predsednica republike Nataša Pirc-Musar, dober dan. Dober dan. Najprej srečno novo leto vam, vašim sodelavcem in seveda tudi vsem našim gledalkam in gledalcem, bravkam in bravcem. To je vaš prvi intervju letos. Res je in seveda srečno tudi z moje strani, vaši ekipi in vsem vašim gledalkam in gledalcem. Najlepša hvala. Začneva pa z najbolj vročo stvarjo tega tedna. Ljubljanski župan Zoran Janković vas je pozval, da se mu upravičite, citiram. Ali bo kot odlična pravnica in predsednica, ki zagovarja pravno državo, zmogla toliko poguma, da se zdaj mestni občini in županu javno upraviči za svoje navedbe? Namreč, vi ste ga lani pozvali, da naj se dela na kanalu C0 začasno prekinejo. Pristojno ministrstvo pa je zdaj sklenilo, da presoja vplivov na okolje za kineto, ki jo je ljubljanska občina vgradila v kanal C0, ni potrebna. Se mu upravičujete? Ne. Mi smo res podrobno preštudirali to zadevo in lansko leto napisali pravno mnenje. Za tem mnenjem še vedno stojim s svojo ekipo. Je pa, če lahko rečem, malce nenavadno, kako se ta odločitev o potrebi po presoji vplivov na okolje spreminja glede na barvo vlade. Najprej ni potrebna presoja, potem je potrebna presoja, zdaj spet ni potrebna presoja. Ko sem jaz pisala svojo ekipo to mnenje, je veljalo mnenje Arsa, ki je presojo vplivov na okolje zahtevalo. Ta sklep je bil takrat veljaven in na podlagi tega smo seveda takrat napisali pravno mnenje. Uh-huh. V državnem zboru je bila na zahtevo SDS sklicana preiskovalna komisija o kanalu C0, tudi vas so povabili kot pričo. Kaj boste povedali pred to komisijo? Sem bila kar malce presenečena, no, da so mene osebno povabili za pričo. Seveda šla bom, vabilu se bom odzvala, ni dostojno to odkloniti, nisem imela nobenega namena, šla bom. Ampak povedala bom to, kar vem, kar smo mi v tistem času preučili in na podlagi česa je pač nastalo to naše mnenje. Mhm. Gospa predsednica, kot eno od prednostih področji svojega mandata ste določili zdravstvo. Čeprav kot sicer formalno najvišji politik v državi nimate nobenih pooblastil za upravljanje zdravstvom, moč svoje funkcije pa vidite v besedi. Prvi predsedničin forum je bil ravno na temo zdravstva. Kaj konkretno ste vi doslej storili za izboljšanje stanja v slovenskem zdravstvu? Prav ste povedali, pristojnosti so jasne in jaz se jih seveda še kako zavedam, ampak z vidika pozicije predsednice republike je moč besede tista, s katero lahko operiram in nastopam v javnosti. Ta tema me zelo, zelo zanima in predsedničin forum je seveda pokazal, glede na številne udeležence z različnih področij sfere zdravstva, kaj vse bi bilo potrebno storiti. Moja naloga, in to nalogo jemljem, lahko mi verjamete zelo resno, je, da imam malce več časa kot vlada, da se lahko o strateških temah pogovarjam z mnogimi ljudmi in v tem segmentu želim vladi, katerikoli vladi, katerakoli vlada bi bila samo pomagati, torej z vsebinami. Če vlada želi katero od vsebin, ki smo jih zapisali, prevzeti, jo nadalje preučiti prav, če ne, seveda tudi prav. Tako da v tem segmentu je seveda moja moč. Pa ste, ne? To je vsekakor pereča tema, to državljani čutijo vse bolj, vse več jih je brez osebnega zdravnika, čeprav smo nekako od vlade pričakovali prav nasprotno, tudi glede čakalnih dob se v bistvu v glavnem stanje ni izboljšalo. Ste torej vi na vlado poslali predloge, priporočila, je karkoli od tega že upoštevala? Na vlado smo jih poslali v tistem času, ko je prejšnji minister Loredan Bešič odstopil. In sem seveda to poročilo poslala predsedniku vlade, ki je bil takrat tudi minister za zdravje. Smo pa poslali to sedaj tudi že novi ministrici in ravno v teh prihodnjih dneh jo nameravam povabiti na prvi sestanek. Ni še bila tu v predsedniški palači in se pogovoriti z njo, slišati, kako ona razmišlja, kako bo zapeljala reformo in ji povedati, da sem pripravljena pri tem pomagati. Ampak težave se seveda še vedno kopičijo, zdravniki so zdaj spet stavkali, naslednji teden bodo morda spet v trenutku najnega pogovora, še v bistvu ne vemo, ali bodo ali ne, ker se pač vlada zdaj z njimi spet pogaja, medtem glas ljudstva, torej Jaša Jenull, Dušan Keber in drugi, vlaga svoje zakone, organizirali so tudi drugo stavko pacientov,
pravijo, da zdravniki s tem, ko zahtevajo plače više od najvišjih politikov, tudi od vaše, izsiljujejo, da je stavka neutemeljena, nelegitimna, neetična. Vi ste se ob lanski stavki pacientov javno odzvali, se boste tudi letos. Kaj sporočate pacientom in zdravnikom? Vse to, kar ste zdaj našteli, nedvomno kaže na dejstvo, kako zelo pomembna je zdravstvena reforma. Ampak ne takšna po kapljicah, ampak res strateška. Spomnili se boste, gospod Orešnik, tudi midva sva v predvolivni kampanji velikokrat stala si nasproti, ko ste vodili razgovore v predvolivni kampanji predsedniški, pogovarjali smo se o zdravstveni reformi in takrat sem povedala to in tako še vedno razmišljam, pri strateških reformah se mora vsaka vlada zavedati, da to ne bo končano v enem mandatu vlade. Zato tudi kot predsednica želim spremljati take reforme. Moja naloga je namreč, da ob naslednji vladi, katerakoli že bo, povem, da je potrebno reformo nadaljevati, ne jo pa začeti z pozicije nič. Plače zdravnikov, pomankanje zdravnikov, nezadovoljstvo pacientov. Vse to se vleče od leta 92 naprej, ko smo imeli prvo resno in edino zdravstveno reformo v Republiki Sloveniji. Vse ostalo je bilo gašenje požarov. Veliko breme ima nova ministrica za zdravje, namreč leto in pol mandata je že minilo, leto in pol mrtvega teka. In upam, da se bo te teme ministrstvo za zdravje res lotilo strateško. Ampak prej ste rekli, ne po kapljicah, strateško, ampak premier je zdaj rekel, ne uporablja več izraza toliko reforma, kot ga je prej. Politika majhnih korakov zdaj pravi na področju zdravstva. Ne? A je to potem ne gre skupaj s tem, kar vi pravite? Zdaj, odvisen kakšen bo ta majhen korak, ko govoriva o strateških reformah, se tudi sama zavedam, da to ne gre vse naenkrat. Ampak ko govorimo o strateški reformi, pomeni, da mora biti vsak korak predvidljiv in predviden vnaprej. O tem govorim. Če bo politika majhnih korakov takšna, da bomo naredili enega in pozabili na drugega in tretjega, potem to ne bo dobro. Pravite, ne, v bistvu, da smo pri zdravstveni reformi leto in pol vrgli stran. Kako sicer ocenjujete delo te vlade? Do nje ste bili večkrat kritični. Moja naloga je, da vidim gost in ne posameznega drevesa. Splošno znano dejstvo je, da so reforme zastale, da si jih je vlada naložila morda v začetku preveč na svoja ramena. Tudi predsednik vlade je to spoznal. Morda sem v enem umestnem trenutku bila najbolj nesrečna, ko se je govorilo po letu in pol o rekonstrukciji vlade. Lahko vam povem, da sem bila zelo vesela, da do te rekonstrukcije ni prišlo, kajti to bi spet pomenilo, da se vrže leto in pol dela stran. Ta vlada je vendarle naredila tudi nekaj dobrega. Večkrat sem jo pohvalila in jo bom tudi na tem mestu. Namreč ujma, ki je avgusta lani prizadela Slovenijo, je bil ogromen zalogaj za celoten javni sektor, za vse, ki sodelujejo pri popoplavni obnovi. Tu je vlada naredila dokaj hitre korake. Predvsem smo lahko vsi skupaj zadovoljni, da smo kakovostno in hitro izpolnili obrazce, ki so potrebni za nepovratna sredstva iz Evropske unije in potem seveda tudi vse obrazce, ki so potrebni za dokaj ugodna posojila za popoplavno obnovo. To teče. Morda so kakšni ljudje še nezadovoljni, ker pomoč pride prepočasi, ampak veliko denarja je bilo že izplačanega. Tudi sama, ko sem hodila po terenu, sem ljudem razlagala o tej še kako pomembni triaži, namreč kdo mora priti najprej na vrsto, kdo bo moral malce počakati. In jaz mislim, da ljudje to razumejo. Zdaj pa prišel čas, ko popoplavna obnova seveda teče, tisti prvi koraki so bili narejeni in zdaj javnost in seveda tudi jaz od vlade pričakujem, da ne bo pozabila na ostale probleme, ki pestijo Republiko Slovenijo. Ja, vi ste pri poplavah opozarjali tudi na pomankljive registre rek in hudournikov, na to, da morajo prvi priti na vrsto tisti, ki so ostali brez domov oziroma čakajo, ali se bodo lahko na nje vrnili ali ne. Pri obnovi pa se vam je zdelo zelo pomembno tudi, nismo tako bogati, da bi gradili po ceni. Zdaj je že več kot 5 mesecev od teh poplav, vendarle je bolj pritisnila tudi zima. Ali menite, omenili ste že ta finančna sredstva, ki prihajajo v bistvu z vseh koncev in krajev. Ali menite, da je dovolj nadzora, kam gredo ta vsta denar? To pa je ena
glavnih nalog vlade, če mene vprašate, ko govorimo o tako velikih zneskih, tukaj ne govorimo o eni, dveh milijardah, zna se zgoditi, da bo to 3-4 milijarde evrov, je najbolj pomembna transparentnost porabe denarja. In seveda komunikacija porabe v zvezi z sredstvi, ki prihajajo. Ta komunikacija mora biti sprotna, in jaz upam, da bo vlada delala na ta način. Zdaj, ko bodo prišle te prve večje tranše denarja, bo treba kar ugrizniti v to. Upam, da ne kislo jabolko preglednosti porabe. Pa imate dostop do teh podatkov? Ste se pozanimali morda, ali gre denar res tistim, ki so bili najbolj prizadeti? Ne spremljam podrobno, kdo konkretno ta sredstva dobi. Veliko prebiram, ampak potem, kar zdaj sledim, gre denar v tiste prave roke v tej prvi tranši. Kako sicer ocenjujete stanje v Sloveniji? Včasih je bolj optimistično, včasih je malce pesimistično, ampak jaz vseeno verjamem, veste, da bo tudi ta vlada zavihala rokave, da bodo ljudem dali vedeti, da se zavedajo, zakaj so na teh pozicijah, tako kot se sama zavedam, da sem tukaj za Slovenijo in ne za koga drugega. Ta pesimizem je ena taka oscilacija. Včasih ga je manj, včasih ga je več, ampak na nas je, da komuniciramo in delamo tako, da bodo prebivalke in prebivalci, državljani in državljanke, Slovenke in Slovenci, pomirjeni. Če se vrneva k potezam vlade, vas njene zadnje poteze v bistvu navdajo z zaupanjem. Recimo, najnovejši primer, ne? Kar dolgo smo čakali na novo ime na čelu kmetijskega resorja. Premier je govoril o kandidatu Vojku Adamiču, češ kako dober je, vsi boste presenečeni, koliko ve. Potem pa je čez noč menjal ime in predlagal poslanko Svobode Matejo Čalušič, ki pa je imela ob kandidaturi in tudi leto in pol zatem navedeno napačno izobrazbo. Tudi jaz z zaskrbljenostjo in včasih tudi žalostjo spremljam predvsem to, kako zelo hitro se menjajo ministri in kako majhen je bazen strokovnjakov, ki so še pripravljeni prevzeti ministrska mesta. To nas praktično mora skrbeti vse. Na teh najvišjih izvršilnih pozicijah bi morali biti vrhunski strokovnjaki z zelo visoko integriteto in pokončno hrbtenico. Ne bom se umešavala in se nisem v to, kdo bo minister in kdo ne. Želim si dobrega in kakovostnega sodelovanja z vsemi ministri in jaz si resnično želim, no, da do konca mandata ne bi zamenjali nobenega ministra več. Sem pa razumel, da vas takšne stvari ne navdajajo prav z velikim zaupanjem. Premier je, kot je poročalo Delo, po jesenskem strmoglavljenju podpore za nasvet poprosil tudi Gregorja Golobiča, nekdanjega generalnega sekretarja Drnovškove LDS, kasneje predsednika stranke Zares. Kako komentirate, da je šel po nasvete k njemu in ali je Golobič kadarkoli svetoval tudi vam v kampanji, kdaj kasneje, zdaj? Komu greš po nasvet, je stvar tvoje presoje. Zdaj, očitno je predsednik vlade začutil, da so v Sloveniji ljudje, ki o političnih konstelacijah dnevno političnih življenjih politike vedo morda malce več kot on sam, nič ni narobe, da se posvetuje tudi sama, se posvetujem z mnogimi, večkrat sem odkrito in javno povedala, da se pogovarjam z obema nekdanjima predsednikoma, tudi z gospodom Pahorjem sva imela kar precej dolgo kosilo, komu je poteklo tisto leto dni nadomestila. Tudi z Gregorjem Golobičem sva parkrat govorila, tega ne skrivam. Na vašo pobudo? Na mojo pobudo, ja. Odnosi med vami in predsednikom vlade so se med tem ohladili, o razlogih bova malce kasneje. Ste mu na zadnjem srečanju povedali vse to, kar govorite, torej o nujnosti reform, ki da so zastale, o izgubljenem letu in pol, o prevrnitvi zaupanja z izpolnitvijo obljub. Kako je to sprejel? In ali ste zaznali pripravljenost, da kaj pri sebi in pri delu vlade tudi spremeni?
A veste, da sem to pripravljenost zaznala. Mislim, da se sam zelo zaveda, kakšne napake je storil v zadnjem letu in pol. Vsi, ki delamo, vsi, ki veliko delamo, grešimo. Če se svojih napak zaveš, je to največ, kar lahko daš sebi in seveda tistim, ki si jim odgovoren za to, kar moraš početi. Veliko sva se pogovarjala o odprtih zadevah. Kakšnih mojih razmišljanj seveda ne sprejme z naklonjenostjo, nič narobe. Sem mu pa povedala, da nisem ne v njegovi stranki, ne v njegovi vladi, naj mi pustita prostor svojega lastnega razmisleka in da za vsako ceno in vedno vlade podpirala ne bom. Kakšni pa so bili odnosi med vama, ko so bili na najnižji točki? Ni jih bilo. Sploh? Sploh. Kakšni pa so zdaj? Zadnji pogovor me je navdal z nekim upanjem. Ravno v teh dneh spet usklajujeva nov termin. In če vam čisto iskreno povem, mislim, da se morava oba zavedati, da skupaj lahko narediva mnogo več kot vsak sam. In bodo ta srečanja spet postala redna? Se v tej smeri pogovarjate? Se. Vsak mesec verjetno potem. Najmanj enkrat na mesec. Se želiva srečevati. Vzrok za slabe odnose je sicer, to ste večkrat povedali, nekdanja notranja ministrica v njegovi vladi, Tatjana Bobnar, zdaj vaša svetovalka v uradu. Ne opredeljujete se do očitkov, ki jih je izrekla na račun Goloba, torej politični pritiski in umešavanje v delo policije. Za vsem, kar je povedala, stoji, vi pa stojite za njo kot za svojo svetovalko. Primer je tudi že na KPK. Če ta ugotovi kršitev integritete pri premijeju, in to je v bistvu zelo kratko vprašanje, zda ali ne, ali bi moral odstopiti z položaja? Če mene vprašate, da, bom iskrena. Kako se bo odločil, pa ne vem. Če ne bo odstopil, ga boste k odstopu pozvali vi? Ni na meni. Poglejte, mislim, da bo javnost povedala svoje, ampak vseeno, dajmo počakati na izsledke KPK-ja. In res je, kot ste rekli, jaz ta zadeva med nekdanjo notranjo ministrico in predsednikom vlade je nastala daleč, preden sem jaz nastopila svoj mandat. To ni moja zgodba, to ni zgodba urada predsednice in ne bom se utikala v to zadevo med njima dvema. Ste pa najvišji politik v državi in tudi po vsakih parlamentarnih volitvah imate prvi pravico, da državnemu zboru predlagate predsednika vlade. In še vedno menite, torej, da ne boste in ustrajate, da ne boste predlagali oziroma ga posvali kot stopu, če KPK ugotovi, da je kršil integriteto. To je bolj stvar koalicije kot mene. Moja naloga bo potem predlagati novega mandatarja, če se bo to zgodilo. Ampak še enkrat. Zaupati je treba v pravno državo, v institucije pravne države, naj te opravijo svoje delo brez političnih pritiskov. Predsednik vlade se je vmes znašel v novem postopku KPK. Po ločitvi je namreč postal 100-odstotni lastnik podjetja Star Solar, ki že leta skoraj vse prihodke prejema od državnega Borzena, ima več sončnih elektrarn. Od novembra 2014 je od Borzena to podjetje prejelo skoraj 2 milijona 150 tisoč evrov nakazil, od tega 14 tisoč evrov, odkar je lastnik že Golob. Pojavlja se tudi vprašanje, o tem poročajo finance, ali je to podjetje plačalo vse davke, ki jih je moralo, kako je pač potekalo poslovanje. Tudi vi ste morali odgovarjati na takšno vprašanje že v času kampanje, še preden ste sploh zasedli to najvišjo politično funkcijo v državi. Pravniki sicer pravijo, da mu nič ne prepoveduje lastništva v podjetju, tudi če posluje le z državo, bi moralo biti po vaše prepovedano tudi to, ali bi se vsaj moral odpovedati temu lastništvu, vas to moti? Ne. Poglejte, ta pravila so jasna, odkar je Slovenija samostojna. In če želimo mi v političnem prostoru imeti kakovostne kadre, ki so v svojem življenju znali uspeti in delati tudi v gospodarstvu, so takšne rešitve popolnoma ustrezne in so zakonsko jasne. Ni prepovedano imeti lastništva v podjetju. To, kar pravi zakon o preprečevanju korupcije in integriteti, je pa jasno pravilo. Takšna podjetja ne smejo poslovati z organom, kjer je funkcionar zaposlen. In mislim, da je takšna ureditev povsem ustrezna. Poteka opozorilni protest sodnikov, nekakšna bela stavka, omejili so svoje delo na nujne zadeve, razlog pa neuresničena ustavna odločba ustavnega sodišča, ki je jasna. Sodniške plače, s tem tudi tožilske, so preniske,
Rok vladi se je stekel prejšnji teden, ker odločbe ni uresničila, je sodniško društvo pravosodno ministrico in tudi premijeja pozvalo k odstopu. Vlada pravi, bomo uresničili, ampak ne moremo samo sodnikom. Najprej dogovor z vsemi v javnem sektorju, brez parcialnih dogovorov. Ali torej ministrica Švarc-Pipan s tem sporoča, da vsakokratna vladajoča struktura ni zavezana k spoštovanju ustavnih odločb, ali pa v tej situaciji vi razumete vlado? Ne, v tej situaciji prav nič ne razumem vlade in se mi zdi izjemno nedostojno in bom ponovila besedo, ki se je kar udomačila v tem slovenskem političnem prostoru in je moja, gre za pravno huliganstvo. To je dejstvo. In zelo, zelo nezadovoljna sem, da se odločitev ustavnega sodišča ne spoštuje. Ta ni edina, ki se je ne spoštuje, je pa zadnja in rok, ki ga je postavila ustavno sodišče v tej odločbi, je popolnoma jasen, to je bil 3. januar. Nobena vlada si ne more in ne sme privoščiti, da ne spoštuje odločitev kateregakoli sodišča, še najmanj pa ne ustavnega. Vsako odločbo, pa če se z njo še tako ne strinjamo, ki je pravnomočna, vsako sodbo, ki je pravnomočna, je potrebno spoštovati do zadnje črke in pike v tej odločbi. Zato na tem mestu pozivam vlado, naj to odločbo ustavnega sodišča res čim prej izvrši. Gre za vladavino prava, gre za temelj demokracije spoštovati odločbe sodišč in upam, da bo vlada to čim hitreje izvedla. Glede na to, da govorite o pravnem huliganstvu, morata torej zaradi nespoštovanja ustavne odločbe odstopiti pravosodna ministrica in premier? Ne, nisem pristaš tega, da bi se za vsako stvar pozivali ljudi, naj odstopajo. Naj pa bo razmislek veliko bolj tehten, kakšen signal se daje ne samo politikom, ampak tudi državljanom, da se odločitev sodišč ne spoštuje. To je najslabše, kar se lahko v državi zgodi. Pa obenem ste pa rekli v enem od prednovoletnih intervjujev za Dnevnik, da se o plačah v javni upravi vlada dovolj trdo pogaja in da ima jasno vizijo, kako jih urediti. Treba je ločiti to ustavno odločbo, ki govori samo o izenačitvi položaja funkcionarjev, kar sodniki so. Plačna reforma, ki je pa tudi nujno potrebna v javnem sektorju, je pa seveda drugi tir te zgodbe. Zadnjo plačno reformo smo imeli leta 2007 in nedvomno je napočil čas, da tudi tu zadeve popravimo in jih naredimo bolj pravične. Od takrat se je nabralo veliko anomalij. Na ministrstvo za javno upravo ste poslali dopis oziroma vaš generalni sekretar Uroš Krek je ministrstvo povprašal o resnični ustavni skladnosti drugega odstavka 23. člena zakona o sistemu plač v javnem sektorju, ki pravi, da funkcionarjem, med njimi tudi predsednici republike, ne pripadajo dodatki, razen dodatka za delovno dobo. Predlagali ste torej, da bi vsi funkcionarji morali imeti enako možnost prejemati vse dodatke. Primerljivost, to je za vas ključno. In poštenost pri vsem skupaj. Obenem ste zanikali, da ste nezadovoljni svojo plačo, pa vendar bi, če bi bil ta predlog upoštevan, imeli više izplačilo. Pa tudi vaši sodelavci in še kdo. Še vedno ustrajate pri tem predlogu, čeprav je bil zavrnjen? S tem predlogom smo želeli opozoriti samo na to strašno pa mirno lahko rečem, sračje gnezdo dodatkov v javnem sektorju. Sodniki in tožilci imajo določene dodatke, poslanci imajo določene dodatke, župani, predsednik vlade, predsednica državnega zbora in predsednik republike dodatkov nimajo, ministri nimajo dodatkov, mislim, da nimajo dodatkov direktori javnih zavodov. Kot pravnica vam lahko povem, da je to zagotovo ustavno neskladno. To razpravo smo odprli v času pogajanj za novo plačno reformo. Da je nek medij mesec dni po tistem zlorabil dopis našega generalnega sekretarja na dan, ko sem jaz imela prvič v zgodovini nagovor v državnem zboru, se dajmo vsi skupaj vprašati, zakaj tako. Nisem naivna, da bi mislila, da je slučajno. In nikjer v tem dopisu se ne omenja, da kdo želi večjo plačo, ampak želi ustrezno primerljivost in pošteno razmerje med plačami funkcionarjev. In ustrajate pri tem predlogu? Ne ustrajam. Vsak organ, ni bil urad predsednice edini, ki je dal predlog v pogajanjih za novo plačno reformo. Lahko vam povem en podatek, ki me je šokiral. Na Komisiji za preprečevanje korupcije
ima 20% zaposlenih višjo plačo od predstojnika organa. In o teh anomalijah je potrebno spregovoriti in je potrebno zadeve znotraj urejanja nove plačne reforme urediti. Bi pa imeli, če bi se to tako uredilo, dejansko više izplačilo na koncu? Seveda, sej. Ja, da. Ampak vsi imajo pravice do dodatkov, razen določenih funkcionarjev. Sej tudi vi verjetno dobite izplačane nadure, dodatek na ne vem, kaj ga pač imate. Ampak to je v delovnopravnem smislu edino prav in pošteno. Kot tudi določa zakonodaja. Sami ste rekli, ne, in vi oziroma vaš urad ste takrat zapisali, da se vam zdi zanimivo, da ministrstvo na dopis ni odgovorilo, sploh ministrstvo za javno upravo, da se je pa znašel v medijih ravno na dan, to ste rekli, vašega nagovora državnemu zboru. In v tistem zapisu ste omenjali tudi diskreditacijo. A vi s tem trdite, da je medijem dopis poslala vlada zato, da bi vas diskreditirala? Na to vprašanje si lahko odgovorite kar sami, ampak mislim, da dovolj dobro poznate medijsko sceno in to je nekaj, kar me pravzaprav tudi malce skrbi v naši državi, kako mediji in na levi in na desni strani postajajo nek instrument in orodje politike. Mislim, da je čas, da se tudi mediji ozreto ogledalo, pa ne govorim o vas, o vašem mediju, ampak mediji ste v tem segmentu lahko tudi del problema, ampak mislim, da je treba gledati bolj v drugo smer, da mediji lahko postanete tudi del rešitve. Da bo politična klima, gospodarska klima, klima med ljudmi drugačna, boljša. Je pa tisti vaš odziv letel na vlado, to pa je, ne? Letel je na konkretne ljudi, ki to v ozadju počnejo. Kdo pa so ti konkretni ljudje, gospa predsednica? Lahko boste tudi vi kot prejšnji predsednik govorili o nekih ljudeh v ozadju, ne boste jih pa imenovali? Seveda jih ne bom. Zakaj pa ne? Mislim, da jih tudi vi dobro poznate. Pred volitvami ste rekli, da vaš soprog, če boste izvoljeni, ne bo prejemal mesečnega nadomestila. Zdaj pa ga prejema, kot pravite, za stroške, ki jih ima zaradi upravljanja protokolarnih in drugih družabnih obveznosti. To znaša okoli 850 evrov mesečno. Zakaj ste si premislila? Nisem si premislila. Vi ste narobe razumeli. Jaz sem v predvolilni kampanji govorila, da moj mož ne bo zaposlen na uradu predsednice. Namreč obe možnosti obstajata. Da je zaposlen ali da dobiva zgolj to nadomestilo. In zaposlen ni, nadomestilo pa prejema. Zdaj vam bom prebral vprašanje žurnala 24, ki ste ga dobili pred volitvami. Vprašali so vas, kakšen status bo imel vaš mož Aleš Šmusar, če postanete predsednica in ali bo prejemal nadomestilo za kritje stroškov. Odgovorili ste, citiram, Aleš ne bo prejemal mesečnega nadomestila, ker bo tudi v primeru moje izvolitve normalno opravljal svoje službene obveznosti. To drži, ampak povprašani ste bili o nadomestilu za kritje stroškov in tega pa prejema. Imela sem v mislih plačo. Zagotovo. In tudi iz odgovora lahko vidite, da bo normalno zaposlen v svojem podjetju in opravljal svoje delo tam. Torej, niste razumeli v bistvu pravilno vprašanje? Mogoče. Kakšni pa so ti stroški, ki jih on ima z upravljanjem teh protokolarnih in drugih družabnih obveznosti? Različni. Zdaj gre za potne stroške, gre za pavšal, sej to je jasno, da to pokriva, ne vem, od kosil s kakšnimi soprogami veleposlanikov, recimo iz tega denarja je precej stvari doniral, v Slovenijo je pripeljal terapevtske mačke, ki so nek res lep izum za lajšanje tegob dementnih ljudi, 4 je že pripeljal. A to mora on plačati, te mačke? On jih je plačal, seveda. Aha. Ja. Kakšni so pa to stroški? Ampak v lanskem letu je zagotovo več kot 10 tisoč evrov doniral v različne namene. Ampak na načelni ravni, ne, gospa predsednica, precej premožna sta, ali res potrebuje teh 850 evrov na mesec? Gospod Orešnik, ne gre za to, ali je nekdo premožen ali ne. Kot je nekdo zapisal na Facebooku, ali na tej poziciji želite kralja ulice, pa vso dolžno spoštovanje do kralja ulice. Gre za to, da pač ob tem delu, ki ga opravljam in ki ga opravlja tudi Aleš, nastajajo stroški. In zakonodaja v tem segmentu jasna. Pripadamo povračilo stroškov.
Ko smo že pri prvih damah, za večer ste rekli, da je Tina Gaber šele tretja dama po rangu, druga dama bi bil partner ali soprog Urške Klakočar Zupančič kot predsednice državnega zbora, vaš soprog pa da je v bistvu prva dama. Ne? Mimo grede je z Urško Klakočar Zupančič, sta seveda prijateljici, se vam zdi v svobodi nesrečna, nesvobodna. Ste jo morda poklicali takrat, ko je odstopila kot podpredsednica Svobode na isti dan, ko so iz stranke vrgli Mojco Šetinc Pašek? Urško Klakočar Zupančič poznam že dolgo vrsto let. Vem, kakšen človek je, izjemno srčna, zauzeto opravlja to svoje delo. Sama je povedala, kako in na kakšen način se zadeve v Svobodi odvijajo, ni na meni, da vam govorim, kako se ob tem sama počuti. Bo morala kar sama povedati. Pa ste jo poklicali takrat? Sem. Kaj ste rekli? Naj se drži. Razburila je vaša poteza, ko ste prekinili sodelovanje s članico svojega mladinskega posvetovalnega odbora Saro Štiglic zaradi njenega puljanja zastavic na shodu nasprotnikov splava. Protestno sta zato odstopila še dva člana vašega odbora. Ta ima torej zdaj, čeprav razumemo, samo eno članico. Je to dovolj resen odnos do mladih, gospa predsednica? Ne bo ostala sama. Smo že v postopku. Moj odbor za mladino se bo povečal nazaj na 4. Dobili smo kar precej samo prijav. Dovolj je mladih, ki želijo in zmorejo pomagati pri vsebinah, ki so za mlade generacije pomembni. Bodo aktivisti med njimi? Nimam jaz težave z aktivisti. To sem povedala tudi gospe Štiglic. Imam pa težavo, ko ta aktivizem preraste v neka dejanja, ki lahko povzročajo nasilje. In moja gesta je želela opozoriti točno na to. Ko greš ti preblizu tistemu, s katerim se ne strinjaš, je možnost konflikta večja. Sama nisem nikoli delovala tako in od vseh, ki delajo z menoj, pričakujem podobno. Lahko si aktivist, lahko izražaš svoje mnenje, ampak ne na dvorišču tistega, s katerim se ne strinjaš. Ja, v enem od zadnjih intervjujev ste priznali, da ste mogoče to odločitev, da jo odslovite, sprejeli prehitro, ampak da za njo stojite. Drži. Ustrajate torej. In zdaj vas citiram iz dnevnika, en del ste ravno kar povedali, ampak bom vsem cel citat dal zaradi konteksta. Ko fizično vstopiš na dvorišče nekoga, s katerim se ne strinjaš, si fizičnemu obračunu odprl vrata. Ta možnost je bistveno manjša, če bi nekdo nekomu nasprotoval 100 metrov stran ali naslednji dan. To je bila moja poanta. In poglejte, kaj se je zgodilo, ko so na neki prireditvi sežgali LGBT zastavo. Že takrat, ko sem govorila o dejanju Sare Štiglic, sem opozorila, da je tudi sežiganje zastav na Paradi ponosa njenemu ravnanju zelo podobna zgodba. Sara Štiglic se je na to odzvala, da vam očitno še danes ni jasno, da simbolna odstranitev zastavic, ki so predstavljale poskus posega v človekove pravice, in zažig zastave, ki predstavlja boj za človekove pravice, preprosto nista podobni dejanji. Nam je včeraj tudi rekla, da če to enačite, potem ste pogrnili na vseh ravneh. Povejte, prosim, zelo jasno, ali torej enačite boj za človekove pravice in boj za poseg v človekove pravice? Tega vprašanja pa moram reči, ne razumem. Boj za človekove pravice in poseg v človekove pravice. Ko se poseg v človekove pravice zgodi, je že prepozno. Boj za človekove pravice je opozarjanje na možnosti zlorab človekovih pravic. Še preden se zgodi. Mi je res žal, da gospa Sara Štiglic še vedno ne razume, kaj je bila moja poanta. Pri človekovih pravicah, veste, je pač tako, da niso ne leve, ne desne. Vse večkrat pa v slovenskem prostoru vidim, kako na desnem polu človekove pravice razumejo popolnoma drugače kot na levem. In tu je moja glavna naloga, da opozarjam, ko pride do možnosti kršitev človekovih pravic, da jih tretiram popolnoma enako, ne glede na to, kdo določeno človekovo pravico izraža ali izvaja. In ko so ti protestniki na trgu zagovarjali, v bistvu protestniki, zagovarjali so pravico do življenja. Ne? So izvajali svojo pravico do svobode izražanja. Torej, se upravičujem, ja. Gospa predsednica, torej to, kar so oni delali za vas, ni boj za
poseg v pridobljene pravice, za odvzem nekih pravic, ker ravno to opozarja Sara Štiglic. LGBT zastava, mavrična zastava, predstavlja boj za človekove pravice. Za tiste, ne, skozi leta, ki so se dodajale, seveda premalo, ampak so se dodajale. Tiste zastavice, ki jih je ona tam pulila, pa predstavljajo nekaj drugega. V simbolnem smislu. Razumete, kaj vas razumem, sprašujem? Seveda predstavlja nekaj drugega. Ne? LGBT je bolj enačite. Leva, ne? Pravica za življenje je bolj desna, recimo človekova pravica, ne? Se, če govoriva z svetovno-nazorskega pogleda. Ampak mi da se morava zavedati eno stvar. Zelo malo je absolutnih temeljnih človekovih pravic, v katere ni možno posegati in o katerih se ne sme debatirati. Pravica do svobodnega izbiranja, pravica do svobodnega odločanja o rojstvu otrok, je ena tistih relativnih pravic, o katerih se lahko govori. Vam bom tudi povedala, zakaj. Iskreno verjamem, da ta pridobljena pravica v Sloveniji mora obstati. In zato se bom borila, če bo potrebno, do zadnjega daha. Je pa ta pravica ena tistih, ki nima podlage v mednarodnih konvencijah. In v slovenski ustavi je ta pravica napisana tako, da se o njej lahko govori. Mi recimo, nekdo, ki bi želel organizirati shod za nacizem, za rasizem, takšnega dovoljenja niti dobil ne bo, bo avtomatsko prepovedano in takrat ni razprave o tem, ker se o tem ne govori, je absolutno prepovedano. O tem se pa lahko govori in mi moramo, glede na veljavno zakonodajo in mednarodne konvencije, pustiti tudi drugi strani, da govorijo o pravici do življenja. V naši ustavi pa ta pravica jasna in sem trdno prepričana, da bo tam tudi ostala. V kampanji ste napovedali, da boste pred vsako službeno potjo preverili, kakšen oglični vtis bo imela. Ali to zdaj preverjate? Ne, ne mogoče. Ne mogoče, žal. Se res trudim, delam na zelenih agendah, ampak glede na to, kakšno stopno varovanja imam in kako in na kakšen način moram potovati, pa tega ne počnem. Ampak veliko ste rekli, se opravičujem, da obstajajo in res obstajajo. Manotera ima recimo na svoji spletni strani kalkulator, kamor ja, opišeš vse podatke. Ja, je slab, sem ga pogledala. Se ne da noter vnašati čisto vseh prevoznih sredstev, tako da do natančnih podatkov se v bistvu zelo, zelo težko pride. Ampak res poskušam na krajše linije potovati z avtomobili, ne z letali, tega se držim in delam na zelenih agendah, na ozaveščanju. Veliko se pogovarjam tudi s tujimi državniki, kaj bi lahko naredili skupaj. Skratka, tu imam cmok v grlu, priznam. Zaradi preveč pravniškega pogleda, tako pravite, ste nehote užalili slovenski manjšini. Najprej v Avstriji, nato še v Italiji, kjer ste celo rekli, da je Italija njihova domovina. Trdite in pri tem se sklicujete na okvirno konvencijo Sveta Evrope, da je reševanje manjšinskih pravic obveza za državo, kjer manjšine prebivajo. To ste večkrat pojasnili. Ampak 5. člen slovenske ustave, gospa predsednica, med drugim pravi, država, torej Slovenija, skrbi za avtohtone slovenske narodne manjšine v sosednjih državah. Ste se jim neposredno upravičili za izrečeno? To, da država skrbi za avtohtone skupnosti, je seveda vse lepo in prav. In prav je tudi, da Slovenija pomaga, kolikor lahko. Ampak mednarodna konvencija je v tem pogledu jasna. Manjšina se mora za svoje pravice boriti v državi, kjer prebiva. In to je bila moja poanta. Lahko pa še enkrat na tem mestu povem. Ja, moja napaka je bila, da sem rekla domovina, morala bi reči država. In ste se jim zato tudi neposredno upravičili? Smo se pogovarjali potem in smo zgladili vse nesporazume. In ste se upravičili? So razumeli, kaj sem želela reči. Včeraj ste kot vrhovna poveljnica Slovenske vojske skupaj z obrambnim ministrom in z načelnikom generalštaba Slovenske vojske nagovorili pripadnike na misijah v tujini. V kakšnem stanju je Slovenska vojska? Trenutno vemo, da so bila poročila, ki jih je iz leta v leto predstavljal prejšnji predsednik Borut Pahor, bom rekel tako, iz leta v leto slabša. Potem se je na neki točki se je zdelo, da se je trend začel obračati. Kaj pravite vi? Par mesecev je še do tega, ko boste vi predstavili to poročilo, se zdaj vendarle obrača na bolje. Kaj lahko rečete? Zagotovo se obrača na bolje in zasluga gre seveda kar precejšnji boljši opremljenosti slovenske vojske. Moramo se zavedati, da so znotraj NATO,
kjer Slovenija seveda je. Letos bomo praznovali 20-letnico vstopa v zavezništvo. Precej jasna pravila, a ne, kako in na kakšen način vsaka država mora prispevati k kolektivni obrambi. Mi sicer še vedno ne dosegamo 2% bruto domačega proizvoda, se približujemo tej številki. Zaveze parlamenta in vlade so, da bo vlaganje v slovensko vojsko v prihodnosti še več. In letošnje poročilo, sem prepričana, bo spet, vsaj upam, da bolj spodbudno, kot je bilo tisto lani, zagotovo pa boljše od tistih pred leti. Pravite, da vrhovna poveljnica zveni lepo, ampak ko pogledaš njene pristojnosti, pa je določba kot prazen list papirja. Kaj konkretno si vi želite, da bi na tem listu pisalo? Kakšne pristojnosti si želite kot vrhovna poveljnica slovenske vojske? Nisem sploh razmišljala o tem, da bi si želela kakšnih večjih ali več pristojnosti. Zagotovo pa je dejstvo, da jih danes ni. Se malce povečajo v primeru vojne, ampak lepo prosim, ne, do tega upam, da nikoli ne bo prišlo. Z velikim veseljem spremljam, kaj se v vojski dogaja, poskušam pomagati po svojih najboljših močeh, da se spromovira ta plemenit poklic vojaka, še vedno je vojakov in vojakin premalo, precej delovnih mest je na voljo v slovenski vojski, vsakokrat me izjemno lepo sprejmejo. In to je to. Če bo kdaj odprt zakon o obrambi, zanje potrebna dvotretjinska večina, se bomo seveda usedli, razmislili, ali na tem področju pristojnosti premalo, ampak zaenkrat ne čutim prav nobene potrebe, da bi pristojnosti imela več. Si jih pa želim več kot predsednica republike na civilnem področju. To pa da. Pa ne zaradi mene osebno, ampak zaradi tega, ker je tudi na civilnem, če lahko temu tako rečem, področju, so te pristojnosti zelo okleščene. Kaj pa konkretno? Videl sem, da ste v bistvu omenjali, da bi morali imeti pristojnosti imenovanja funkcionarjev, v resnici jih pa večinoma, razen senata KPK, predlagate pa jih potem pač potrdi državni zbor ali kako drugače. Torej, to ali še kaj pri pristojnostih civilnih, kot jih omenjate? No, ta je ena od stvari, ki sem jo zelo hitro zaznala po nastopu funkcije, da je ureditev v marsikaterem zakonu neskladna z ustavo. Ustava namreč jasno govori, da predsednik države imenuje na funkcije najvišje funkcionarje, če tako določa zakon. Večina zakonov je določila, da predsednik države predlaga v imenovanje državnemu zboru, kar je neskladno z ustavo. In zdaj bomo opozarjali na to resorna ministrstva, kadarkoli bo kakšen zakon odprt, bomo to sporočili. Prvi zakon je že, ki je odprt, to je zakon o varuhu človekovih pravic, na to smo ministrstvo za pravosodje opozorili. Druga stvar, ki je med najslabše urejenimi v Evropi, pri nas pa je avtomatizem podpisovanja zakonov, ki so sprejeti v državnem zboru in praktično je predsednik republike zgolj pismonoša med državnim zborom in uradnim listom. Velika večina držav, kar jih poznam, imajo možnost do tako imenovanega ustavnega veta, ki ga predsednik republike lahko izkoristi, ko presodi, da gre za neustaven predpis. In to je ena od stvari, ki se mi zdi, za katero se mi zdi, da bi bilo prav, da se jo v postopku ustavnih sprememb predebatira. To ste v bistvu tudi že v času kampanje govorili. Ja. Ste se že morda začeli konkretno pogovarjati o tem, da bi prišlo do te spremembe, boste dejansko šli uradno v ta predlog te ustavne spremembe? Ne, zdaj v tej prvi fazi se pogovarjamo seveda o postopku imenovanja sodnikov. Ne, to so te prve ustavne spremembe, o katerih je državni zbor že debatiral. V naslednji fazi bo pa odprto tudi to, ampak zdaj je treba zaključiti najprej imenovanje sodnikov. In glede tega imenovanja sodnikov se strinjate, podpirate te spremembe, kot so trenutno predlagane, ker je precej vroča politična tema tudi. Je vroča politična tema, ampak resnično sem pristaš, da se sodno vejo oblasti, imenovanje funkcionarjev in tudi imenovanje funkcionarjev na najvišjih pozicijah neodvisnih državnih organov umakne od dnevne politike iz državnega zbora. Imate pa eno pristojnost pomembno, pomilostitve obsojencev,
tu imate diskrecijsko pravico, dejansko tudi, če se tožilstvo s tem ne strinja in ponavadi se ne, tako kot tudi ne pravosodno ministrstvo. Vi ste pomilostili 4 od 27 primerov, ki ste jih obravnavali, na mizi imate blizu 100 prošenj. Med pomiloščenimi so 3 tuji državljani, ki so sodelovali pri tihotapljanju ljudi. SDS je skočila v zrak, zahtevala spremembo zakona, da bi morali odslej pomilostitve utemeljiti, a ni bila uspešna. Bili ste ostro kritizirani. Mene pa zanima naslednje. Ste se potem pozanimali, kaj se zdaj z njimi dogaja? So upravičili to vaše zaupanje, to vašo milost? Ni moja naloga, da potem ljudi spremljam, ko so pomiloščeni in seveda teh podatkov nimam. Moja naloga pa je, da pred pomilostitvijo preverim, za kakšnega človeka gre in ali izpolnjuje pogoje za pomilostitev. Pred nekaj meseci je Nacionalni preiskovalni urad zoper nekdanjega direktorja urada za preprečevanje pranja denarja v času tretje Janševe vlade Damjana Žuglja in še nekaj njegovih tedanjih sodelavcev vložil kazensko ovadbo zaradi zlorabe položaja, zlorabe položaja v aferi slovenski Watergate. Gre za, kot je znano, največje brskanje po bančnih računih. V zgodovini Slovenije za voljo transparentnosti je treba dodati, da so med oškodovanci v tem primeru tudi ljudje iz naše družbe, United, ampak, ker gre za vprašanje morebitne zlorabe oblasti in osebnih podatkov, vi pa ste bili nekoč tudi informacijska pooblaščenka, vas sprašujem, kako ta primer komentirate. Do zdaj ga namreč še niste, čeprav smo, ko je afera izbruhnila, prosili tudi za vaš komentar. Veste, moje stališče kot predsednice republike mora biti, da je treba organom, ki presojajo o sumu storitve kaznivega dejanja, pustiti prostor in čas. Zdaj, v tem segmentu, to vam lahko povem, ne gre za zlorabo osebnih podatkov, ampak gre kar za kaznivo dejanje, kar pomeni, da se zadevo ne ukvarja informacijski pooblaščenec, ampak policija. In na tem mestu bi še enkrat rada poudarila, da je treba pod sistemom pustiti, da opravijo svoje delo, morda pa lahko pogledava še z drugega konca. Apeliram na vso politiko in na vsakega politika, naj se podsistemov ne uporablja in zlorablja za politične agende. To je pa tisto, kar bo pokazalo na zrelost vsakokratne politike in na zrelost seveda tudi tistih, ki delajo v teh državnih organih, sej na obeh koncih. Če je politika prosila in je nekdo na drugi strani to izvršil, sta imela oba roko v istem kozarcu marmelade. Slovenija je pravkar nastopila mandatne stalne članice Varnostnega sveta Združenih narodov. Ne moremo postati geostrateška sila, pravite, premoremo pa glas razuma, ki ga zdaj lahko s pridom izkoristimo. Kako konkretno, ker a se vam res zdi, da smo doslej v mednarodni skupnosti dajali dovolj močna sporočila, da izstopamo svojimi dejanji, da smo lahko zgled in da resnično spreminjamo stvari ne samo v nekih načelnih mnenjih, obsodbah in besedah? Veste, ko smo kandidirali za mesto nestalne članice v Varnostnem svetu, so bile to ene mojih prvih nalog, ko sem prevzela funkcijo predsednice republike. Z največjim veseljem sem se lotila tega projekta in lahko vam povem, da Slovenija uživa velik ugled v mednarodni javnosti. Predvsem sta dva faktorja bila izrazito pomembna. Slovenija nikoli nima nekih skritih agent. To nam priznavajo vsi. Ko gremo v neko mednarodno politično areno, zagovarjamo stvari, ki jih zagovarjamo zaradi tega, ker resnično tako mislimo in ker verjamemo v vrednote, ki jih zagovarjamo. Kar se tiče globalnega juga, je bila pa ena velika dodana vrednost Slovenije seveda ta, da nimamo kolonialne preteklosti. Marsikatera afriška država, kakšni evropski državi, kolonializem seveda zameri, Slovenija nikoli ni bila del teh držav, ki so bile kolonialne. Zdaj bo treba seveda v Varnostnem svetu delati, garati. Zdaj bo treba biti bistveno bolj konkreten, kot zgolj govoriti o tem, kako zagovarjamo to ali drugo pravico, ali to ali drugo pravo. Ampak bo treba pokazati inovativne rešitve, kako v tem polariziranem svetu in v Varnostnem svetu, kjer se v odločanih po mizi ropota z vetom, najti prave in primerne rešitve. Mi imamo v New Yorku vrhunske diplomate. Jaz verjamem, da bodo znali poiskati rešitve in znali morda tudi povrniti ugled, ki si ga ta multilateralna organizacija zasluži. Je edina, ki jo imamo.
In na tem je treba delati. Imamo veliko somišljenikov po svetu, 153 držav nas je podprlo in zdaj bo treba to podporo upravičiti. A naj bo Slovenija gonilna sila pri reformi Združenih narodov? Tu ste kar nekaj v bistvu možnosti že javno omenjali pri vetu, pri državah, ki so same, bom rekel, doležene pri konfliktih in tako naprej. Naj bo tu Slovenija gonilna sila? Slovenija je v skupini tistih, ki se zauzema za reformo ne samo varnostnega sveta, organizacije Združenih narodov. In veliko je somišljenikov, ki vedo, da je potrebno nekaj narediti. Seveda pa nismo vsi skupaj naivni, brez nekega resnega razmisleka državi skupine P5, ki imajo seveda veto na čisto vsako odločitev varnostnega sveta, bo kakršnakoli reforma težka. Tega se seveda zavedam tudi sama. Ampak prav je, da se pogovarjamo o možnih rešitvah, da so na mizi. In zdi se mi prav, da se glavnina teh stvari seveda dogaja s tiho diplomacijo. Namreč tiha diplomacija je nekaj, kar je potrebno uporabljati predvsem z državami, ki veto imajo. Ja, to je v bistvu v intervju za Poglobljeno opozorila tudi priznana strokovnjakinja za mednarodno pravo, doktorica Vasilka Sancin. Priporočam branje vsem. Sem prebrala. Zakaj nismo bolj načelni in proaktivni? Gospa predsednica, lejte, Južna Afrika, ki je na meddržavno sodišče v Hagu vložila tožbo proti Izraelu zaradi kršenja konvencije o preprečevanju in kaznovanju zločina genocida ter zaradi izvajanja genocidnih dejanj proti Palestincem v Gazi. Zakaj Slovenija ne ravna tako? Lahko bi, menite, da bi morala, boste vladi, zunanjemu ministrstvu predlagali, da postane država bolj angažirana za mir proti zločinom, proti kršitvam človekovih pravic? Slovenija je angažirana za mir in je proti kršitvam človekovih pravic. Spet smo bili večkrat v skupini tistih, ki smo zagovarjali, če govoriva konkretno o Gazi, humanitarno pravo in humanitarne rešitve. Morate pa Slovenijo zdaj vsi skupaj razumeti, ker je nestalna članica varnostnega sveta, da se v tej fazi ne smemo postavljati ne na eno, ne na drugo stran. Treba je pustiti mednarodnemu sodišču, da pove svoje in takrat bo prišla vrsta na vse članice varnostnega sveta, da implementirajo rešitev oziroma odločitev, ki jo bo sodišče sprejelo. Ampak vi že zdaj kot predsednica republike govorite o zločinih, ki so bili na obeh stranih. Drži. Najprej Hamas, ki je v enem dnevu pobil več kot 1200 Drži. Ljudi s terorističnim napadom in potem Izrael, ki vemo, kaj počne od 7. oktobra, število žrtev presega že 23 tisoč, od tega je več kot dve tretjini žensk in otrok. Gospa predsednica, tu pa še ni odločitve sodišč, pa vendarle pravite, gre za zločine. Gre in sodišče bo preučilo, za katero vrsto zločina gre. Jaz sem to kot ena redkih političark v Sloveniji, pa mislim, da zdaj gospa Tanja Fajon tudi že opozarja na to, da za zločine gre. Morate nas pa razumeti, da se nismo, ne bi bilo pametno, da bi se priključili postopku, ki ga je sprožila Južnoafriška republika kot nestalna članica varnostnega sveta. Kot predsednica republike pa nedvomno, z nestrpnostjo čakam, kako bo sodišče odločilo, predvsem v zvezi z začasnimi ukrepi. In nedvomno vam lahko rečem, da gre za zločine na Bližnjem vzhodu, za kakšno vrsto zločina gre, bo pa sodišče preučilo in preučevalo verjetno kar nekaj časa. Sem pa vesela, da bo moralo sodišče v tem trenutku odločiti v zvezi z začasnimi ukrepi tudi v segmentu zaščite dokazov. To je pa glavna stvar, glavna naloga zdaj, seveda mednarodnega sodišča, da se bo potem sploh lahko odločalo, za kakšne vrste zločin gre. Če dokazov ne bo dovolj, bo njihova naloga bistveno otežena. Ameriški državni sekretar Antony Blinken je v teh dneh ponovno na Bližnjem vzhodu tudi sporočil, da je Izrael vendarle pristal, da bo misija Združenih narodov lahko prevelila razmere na severu Gaze, ker v resnici sploh ne vemo, kakšne so tam zares razmere. Bomo videli, kaj bo ta preiskava, kaj bo ta misija Združenih narodov prinesla. Vsi si seveda želimo, da bi bilo to leto. Imamo več kot 50 konfliktov, 55 po vsem svetu, to je največ od konca druge svetovne vojne in če je kakšna želja za letošnje leto, gospa predsednica, da se ta številka končno
začne zmanjševati in tega mislim, da si vsi skupaj želimo. To je zagotovo moja, ne samo intimna, ampak tudi glasna želja. Ni prav, da je toliko otrok oropanih svojega otroštva. Ni prav, da toliko civilistov umira v teh spopadih, 55-ih pravilno ste povedali. In zelo, zelo vesela in srečna bom, če bomo v tem letu končali vsaj kakšnega od teh 55-ih konfliktov, tudi s pomočjo Slovenije v Varnostnem svetu. Zelo vesela bom. In s to lepo željo bova zaključila ta pogovor. Najlepša hvala za vse vaše odgovore, za vaš čas in seveda uspešno delo tudi v tem letu. Hvala lepa.